No, približno taka prst nastaja, na, tukaj je sicer mešana deloma s tamponom, ampak približno take barve so prsti na flišu. Fliš je zelo mehak, lapornat in dejansko imamo problem nosilnosti in drobljivosti. In zelo hitro se na flišu razvija prst, na kateri se potem lahko recimo sadijo oljke, trte in take zadeve. Ne pa, da se v to vrta tunele, ker nima nosilnosti, nobene pametne nosilnosti. No, zdaj gledamo Rižansko dolino. Lepo se vidi S ovinek avtoceste in kar je najbolj bistveno, ljudje, ki govorijo, sej gre vzporedno z avtocesto. Ne, ta ovinek sega tja na drugo stran, čisto do Kotanje pod Vinjanom. Na tem mestu se lepo vidi, kako je tektonska prelomnica pogojila, manjšeg razmer pogojila strugo Rižane. Poglejte, kje gre. In tam jo spremlja železnica. In tukaj se priključi potem zraven tele ceste. Tam se pa lepo vidi, kje je Črnokalska stopnja. In mi gremo pri vasi Loka. Med Loko in Bezovico gremo v tunel. To pomeni, da tistega skalovja se ne dotikamo. Mi gremo nad tem. Rižansko vodno zajetje je pa v tisti dolini, tam v tisti Boske dolini in je samo tam prvega razreda, najvišjega varovanja. Medtem, ko vodno zajetje je tudi recimo na južnem delu, pa bi lahko bilo označeno kot vodovarstveno območje tudi to, ker je enaka struktura, to je enaka kamnina, to je vse fliš. Do Bujsko-Savudrijske antiklinare, ki ima prvi aprilac.